V studiju pozdravljam gospoda Roberta Terčelja iz družbe Farmedika. Tokrat bomo govorili o okužbi sečil, ki je predvsem pri damah pogosta, boleča in pekoča izkušnja. Okužbe sečil oziroma mehurja se rade ponavljajo in tokrat vam bomo prvič predstavili novo zdravilo Kanefron. Za zdravljenje sečil ga je odobrila Javna agencija za zdravila Republike Slovenija. Zakaj se pojavljajo okužbe sečil, med njimi je najbolj znana okužba mehurja? Ja, pojavljajo se predvsem zaradi tega, ker bakterije iz zunanjega dela spolovil prehajajo skozi sečnico v mehur, najprej do mehurja. In seveda pri damah je sečnica krajša, znatno krajša kot pri moških in zaradi tega je seveda teh okužb več. Bakterije imajo krajšo pot, hitreje pridejo do mehurja in tam se potem pritrdijo na notranjo stran sluznice in povzročajo seveda vnetne odzive. Ko se enkrat pritrdijo, se tudi lahko razmnožijo in seveda to je tisto, kar zaganja te vnetne epizode. Pri nekaterih večkrat, pri nekaterih so samo akutne situacije, ki se potem seveda ob primernem zdravljenju tudi lepo pozdravijo in umirijo. Torej se lahko kar pripravimo, da so te okužbe pogoste zlasti pri ženskah? So, odvisno tudi od obdobja. So obdobja pri ženskah, ki so bolj izrazita. No, nesporno je, če pogledamo širšo evropsko statistiko, vidimo, da ko enkrat se prične spolno življenje, je seveda to neminovno eden od dejavnikov, ki pripomore k temu, da je seveda teh okužb več. Pri čemer lahko do neke mere tudi delujemo preventivno, pa seveda potem postmenopavzalno obdobje, kjer so seveda sluznice drugače, delujejo tanjše in seveda tu teh naravnih obrambnih mehanizmov nimamo toliko kot sicer. Zdaj, v naše lekarne je končno prišlo prvo naravno zdravilo za zdravljenje vnetij sečil, ki se imenuje Kanefron. Kako deluje zdravilo Kanefron? Zakaj je tako drugačno od drugih naravnih načinov zdravljenja vnetij? Ja, Kanefron je dejansko prvo in edino pri nas zdravilo rastlinskega izvora, ki ima uradni status zdravila. Deluje drugače, predvsem zato, ker dopolnjuje sicer osnovno terapijo pri okužbah in ponavljajočih se okužbah, to pa je terapija z antibiotiki. Skratka, Kanefron lahko upravljamo tako ob terapiji z antibiotiki, kot tudi pri nekompliciranih se ponavljajočih se okužbah samostojno. Tam predvsem že v prvih znakih, zelo pomembno. Zakaj je Kanefron toliko drugačen, pa govori pravzaprav prid njemu te lastnosti, ki jih ima. Je hkrati diuretik, skratka, ko začnemo imati Kanefron, se prične večje izločanje urina. To je zelo pomembno, da iztlakujemo mikrobe iz sečil. Tudi potem, ko ne čutimo več simptomov, po 3-4 dneh, večina uporabnih spravi, zdravilo lepo deluje, sem nehala imati. Priporočilo je, jemljemo do konca škatlice, to je 10 dni, pogostokrat so bakterije še v urinu in včasih nepopolno pozdravljena okužba sečil pride do ponovnega relapsa. Imamo seveda tak ponovljajočo se okužbo. Drug učinek je protivnetni učinek, Kanefron s tem zmanjša neprijetne občutke pekočega, bolečega uriniranja. Tretji zelo pomemben dejavnik je, da onemogoča bakterijam pritrditev na sluznico sečil. Deluje do neke mere tudi preventivno, zato ga priporočamo seveda tudi za daljše jemanje. Četrti del delovanja v akutnih primerih pa je, da je zdravilo, ki sprošča krče v spodnjem delu trebuha, manj teh neprijetnih bolečin. Koliko časa naj bi jemali Kanefron in ali ga lahko jemljamo usporedno z antibiotiki? Lahko upravljamo usporedno z antibiotiki, to je pogost primer, pri nekompliciranih pa tudi to ni potrebno, če pričnemo z jemanjem takoj. Dejansko pa običajno jemanje akutna faza, okužbe sečil 10 dni, če se okužbe nam rade ponovijo, potem seveda pa po tej akutni fazi nadaljujemo z jemanjem Kanefrona do 12. tedna, tam nadimo kuro 3 mesecev in dosežemo znatno zmanjšanje okužb sečil, čisto odpraviti, pa jih tudi s takim zdravilom ne moremo vedno. Najlepša hvala. Prosim. Za dodatne informacije o zdravilu Kanefron in za brezplačno brošuro Mali vodnik za zdrava sečila pokličite na telefonsko številko 01 524 0216. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju ali neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.